Timmy, kids TV. Živjo otroci, jaz sem Petra, sem logopedinja. O, živjo otroci, dober dan, ali me že poznate? Jaz sem Gingo, pravi zeleni, kuštravi potepin z zelo spretnim jezikom. Danes sem z vami, da vas bom naučil, kako se pravilno telovadi z jezikom in kako se lahko s pomočjo mojih vaj naučite pravilno izgovarjati posamezne glasove. Ste za to? Se gremo skupaj igrat? Igranje z jezikom je prav zabavno. Gingo, zdaj se pa ti tukaj malo usedi. Danes vam bomo predstavili ene prav posebne logopedske kartice z naslovom Klepetajmo. Tukaj pa je tudi še čisto sveža Gingova knjiga z naslovom Gingo v deželi besed, ki nam bo prav tako pomagala, da se bomo naučili izgovarjati posamezne glasove. Kar začnimo z mojo prvo sliko, mojo prvo telovadbo. O, da vam povem, kaj se mi je zgodilo. Enkrat sem opazoval muco, ki je pila mleko. O, videl sem, kako je dvigala jezik. Nato sem poskusil kot muca piti še sam. Dobro me poslušajte, otroci, in poskusite tudi vi. Jezik iztegnite močno navzven, nato konico jezika privzdignite navzgor. Ko zajamete mleko, dajte jeziček nazaj v usta, tako da je konica obrnjena navzgor. Ste me dobro opazovali? Kako vam gre? Znate tudi vi piti mleko kot muca? O, kako je zabavno! Otroci, povejte, že znate dobro piti mleko kot muca? Če ste ta gib dobro usvojili, potem vam lahko preberem še kratko pravljico in skupaj se bomo naučili pihati kot veter. Piha, kiha, Gingo diha. Danes se Gingo dolgo časi. Zunaj veter močno piha. Listje se premika in šumi. Gingo pa ne sme na vrt, ker kiha, zato puha in prav počasi diha. Gingo, si jezen, ker danes ne smeš iti na vrt? O, malo pa res, ampak gledam skozi okno in vidim in slišim, kako močno piha veter. Otroci, znate tudi vi zapihati kot veter? Poskusimo skupaj. Naredimo tako, kot muca pije mleko, stisnemo zobe, naredimo našobljena okrogla usta in pihnemo. Poskusimo še enkrat. Poskusimo še enkrat. O, sem vas kar malo odpihnil, kaj ne? Poskusite in zagotovo vam bo uspelo. Otroci, vam je dobro šlo? Danes si vsi zaslužite eno veliko petko. In, Gingo, mislim, da se morava še nekako posloviti. Kako nama je že rekla Diana? Objemček, poljubček in pa do prihodnič. Timmy, kids TV.